to me. Give it to me. Give it to me. V dobrem tednu prevzemate direktorsko mesto podjetja Mi Elektronika, ki že 20 let ustrajno raste. Kako vidite in kaj dela pravzaprav podjetje? Podjetje Mi Elektronika se ukvarja z sestavljanjem tiskanih vizij za naše naročnike, za podjetja v Sloveniji in tudi v tujini. In naša vizija je vsakoletna rast. V zadnjem letu ste dosegli še posebej zanimive deleže rasti. Kako se vidite v prihodnjih letih? Tudi v bodoče je predvidena vsakoletna rast. Pred vrati vašega podjetja čaka precej ljudi za zaposlitev. Kaj je tisto, kar vi vidite kot najbolj privlačno v svojem podjetju za nove zaposlene? Novi zaposleni so pri nas vsa praksa je taka, da že prej opravljajo obvezno prakso ali pa študenti imajo tukaj ta usposabljanja, ko se pripravljajo na diplomo, tako da se že tukaj vidi nek potencial, tako da na podlagi tega se potem tudi izbere kadre. Dobro je tudi finančno poskrbljeno znanje, kot smo slišali. Tudi finančno je dobro poskrbljeno za njih, to se prav plača je tako, tako neka osnova, potem tukaj prije stimulacija, to je neka osebna stimulacija, ki se vsak mesec zaposlenega oceni na podlagi tega dobi osebno stimulacijo, potem je pa tudi sodeluje pri delitvi dobička, ki je nekako dvakrat letna.